Najprej kakšna beseda o današnjem nastopu, kako vam je šlo danes, ste zadovoljni? Ja, danes sem imela kot neko trening tekmo, cilj je bil, da prvi delo stečem v konstantnem ritmu, konkretno za 34 na krog in to mi je uspel čisto točno, tako da sem zelo zadovoljna. Zadnjih 400 metrov je bil pa cilj odteči čim hitrej in mi je uspel pospešati in sem zadovoljna z našim tekom. Tudi končen rezultat 4:10 je najhitrejši, ki sem ga vtekla v solo teku, tako da sem vesela. Sezono ste odprli prejšnji vikend v Nemčiji, kjer ste dosegli odličen rezultat. Lahko mogoče kakšna beseda o vašem nastopu iz Nemčije? Ja, to je bila moja prva tekma v tej sezoni. Sem bila kar živčna, tako kot vsakič pred prvo tekmo. No pa v bistvu sej sem pred vsako tekmo živčna, ampak prva je še toliko težja, ker še nisem navajena teh živcev. Ampak med tekom sem se dobro počutila, konkurenca je bila zelo močna in sem samo držala prvo skupino. In v zadnjih 400 metrov so mi malo pobegale, ampak jaz sem vsem zadovoljna s svojim rezultatom, saj je bil osebni dvoranski rekord in sem zadovoljna, spok, ker je to šele prva tekma. Sezona se je začela, danes vaš prvi domači nastop v letošnji sezoni. Kakšni pa so občutki ob začetku letošnje sezone? Ja, vesela sem, da spet tekmujem, trenirala sem zelo dobro, sem se veselila te sezone, ki upam, da bo olimpijska. Mislim, da sem dobro pripravljena. Hvaležna sem, da imamo priložnost tekmovec. Organizatorji se zelo trudijo, da se držijo vseh potrebnih ukrepov, tako tukaj na domači tekmi kot v Nemčiji. Sicer ni gledalcev, ampak vse ne nekako, vzdušje je dobro, se spodbujamo drug drugega. Tudi sodniki so prijazni in nas spodbujajo, tako da je vzdušje vse dobro. Kako pa so potekale priprave na novo sezono? Kje je bil poudarek? Poudarek je bil v bistvu povsod, na vzdržljivosti, na moči. Nekako smo želeli nadgraditi še delo od lani in mislim, da nam je šlo dobro, bodo pa še nadaljne tekme pokazale. Kakšni pa so cilji v letošnji, upamo, da tudi v olimpijski sezoni? Ja, zdaj v dvoranski sezoni si želim nastopati na evropskem dvoranskem prvenstvu, ker si želim čim boljšega rezultata. Potem pa bo seveda glavni cilj olimpijske igre, kjer bom nastopila v disciplini 3000 metrov za prekami. Normo imam že izpolnjeno, tako da se lahko v miru pripravljam, da bom na olimpijskih igrah v čim boljši formi. Mogoče še kakšna beseda o dvoranskem tekmovanju. Kako se vam zdi današnje tekmovanje v Novem mestu? Jaz se tukaj v tej dvorani zelo dobro počutim, tudi kadar pridemo na trening, vedno uživam. Res je lepa dvorana, nekaj posebnega, nekjer druge še nisem tekmovala v balonu. Tako da, ja, meni je zelo všeč tukaj.